Partizanski spomeniki kot dediščina, kot javno dobro, kot spomin, kot opomin in tako naprej, v bistvu prisotni na dveh platformah. Ena platforma je Geopedija, druga platforma je pa Wikiverza. Ne? Zdaj, kako sta te zadevi povezani? Verjetno je bila najprej Geopedija. Geopedija je primaren vir, to je spletni zemljevid, interaktivni zemljevid, ne? Medtem ko je do potrebe potem, da se ob tem spletnem zemljevidu, na katerem so umeščeni in najdljivi spomeniki, pojavi tudi na servisna stran. Ne? In to, za to servisno stran se mi je zdelo, da je Wikiverza kar optimalen prostor. Prej smo govorili o Wikiverzi kot šoli, ne? Kot prostoru za učilnice, ampak ravno tako je dobro tudi za vodenje projekta, za evidentiranje projektov, sodelavce, timing, ure, evidenca, skratka, literatura, dileme, objave in tako naprej. To je pač izhodišče, odkoder potem gremo iskati informacije na različne medije, od Kobisa, ne, do knjižnic, do kaj ste in na zadnje seveda, ali pa najprej na Geopedijo, kjer je glavna podatkovna zbirka partizanskih spomenikov spravljena. Torej, to je spletišče z lokacijami, ne, opisi, to je Geopedija, podjetja Synergize, mislim, da se mora po angliško izgovoriti, medtem, ko je Wikiverza, je pa zastonkarska platforma, javna platforma, kjer se servisne strane, kjer se dogovarjamo o tem, kako delo poteka, kjer promoviramo svoje delo naprej, kjer evidentiramo korake pri projektu postavljanja partizanskih spomenikov na Geopedijo. Koliko pa jih je na Geopediji partizanskih spomenikov zabeleženih? Trenutno jih je 7050. Končno število bo, jaz se že tokrat uštev pri tem, da ne upam, da bi me zdaj kdo za besedo držal, ker najprej je bilo rečeno, da bi bo 5000, potem da je bo sigurno 6000, da je bilo sigurno 7000. Jaz bi rekel, tam blizu 8000 pa zna biti, potem ko bomo še partizanske spomenike na individualnih nagrobnikih upoštevali. Tega smo v tem trenutku samo pravzaprav šele zastavili. Ne? In ja, tam med 7000 in 8000 bi rekel, da bo končna številka. Trenutno smo pri 7050. Na Geopediji je opis, lokacija, ja, tam so slike, Geopedija, najprej, ko se pojavimo na tem sloju, ne, ker Geopedija ima cel kupenih slojev od kolesarskih poti, s katerim sem je začel svojo zgodbo z Geopedijo, pa literarnimi spomeniki, literarnimi potmi, dogajališči zgodovinskega romana, vse to smo počeli na Geopediji. Pri sloju partizanskih spomenikov je pa tako, da se znajdemo pred zemljevidom Slovenije, ne, ki ga potem seveda lahko razširjamo tudi na sosednje pokrajine, na celo Evropo in skratka, kjer pač želimo. In na tem ta slovenski zemljevid je posejan z rdečimi zvezdicami, ki pomenijo lokacije posameznih spomenikov obstoječih, z modrimi zvezdicami, ki dokumentirajo spomenike, ki še niso bili obiskani, ponavadi jim manjka fotografija ali manjka opis, ali ne vemo sploh, ali tam še je sploh, ne? In pa zelenimi zvezdicami za tiste spomenike, ki so nekoč bili, pa so bili prestavljeni, odstranjeni, vandalizirani ali se je karkoli takega neprijetnega z njimi zgodilo. Največji delež seveda pripada tem rdečim zvezdicam, nekaterim gre rdeča barva zelo v nos. Smo imeli težave pri objavi enega članka, ne, z tega zemljevida, ker zemljevid Slovenije posut z rdečimi zvezdicami se je zdel, kot da izzivamo. Ne. Rdeča zvezda je starejša od Denobeja. Potem pa, ampak te večina je rdečih zvezdic, prav obstoječih, mislim, da okrog 15% moramo še obiskati, posebej v vzhodnem delu Slovenije, no pa tudi še marsikje druge so take modre lise, bom zdaj rekel, ne, ki zahtevajo preverbo,
stanje na terenu. Ne 4%, pa bo mogoče tega celo malo več, v prihodnosti 5%, pa taki, ki so nekoč bili, pa so se z njimi zgodilo združitev, prestavitev, kaj pa je s tem, uničenje in tako naprej. Tako da to je trenutno stanje na Geopediji. Imaš kaj vtisa, kakšno je sicer stanje partizanskih spomenikov? Ja, dobro. Ja, ja, jaz sem vesel, da ne poznam, pa sem se zdaj občutljiv, ko to počnem, že koliko 10 let skoraj, ne. Sem občutljiv na spomenike, ki jih gledam tudi kje druge po svetu, ne, ampak vidim, da je pri nas stanje partizanskih spomenikov, spomenikov iz časa NOB, primerljivo boljše, kot pa kje drugje, ne, bodi si v Bosni, Črni Gori, posebej na Hrvaškem, ne. Edino mogoče, da bi rekel, da to, kar je bilo antifašističnih spomenikov v velikih mestih, recimo, mislim, da je na Varšavo, ne, kjer je vsaka druga hiša s tako ali drugačno ploščo opremljena, tam si mi je zdelo, da niso v nevarnosti. No, ampak tudi pri nas, ne, mi izpostavljamo, in je prav, da izpostavljamo vandaliziranje, prestavljanje spomenikov, ne, ampak statistično gledano, ne, je tega relativno malo. Zdaj sem rekel 4% do 5% in še to je, tako če hišo podrejo, pač tam spomenika ne more biti več in ga dajo v muzej, ampak vemo, da je v muzeju. Ne. Tako da to so relativno lepe, obetavne številke, ki govorijo o tem, da ljudje v splošnem imajo spoštljiv odnos do spominske dediščine tega tipa, ne glede na to, kako se sicer nazorsko ali pa politično pozicionirajo. Ne. Tako da to, skoraj bi lahko rekel, da je spomenik primerljiv z praznikom 1. novembra, ki tudi kot en izmed redkih reči združuje to razklano nacijo. Ne. In je treba na tem graditi. Kaj pa Zavod za kulturo, varstvo kulturne dediščine, je on kaj povezava, ima on kaj od tega ali nima nič, ali ne, ne, dve, kar se tiče inštitucij, to je pravzaprav zasebni projekt. Ne. No, to ve, to vemo. To sem z ženo začela, zato ker nam je bilo dolg čas samo po gostilnah hoditi na kolesarski turah, rabiš en kulturni alibi, ne, in potem slika spomenike, pa jih najprej kar tako objavljaš, potem postavljaš na Geopedijo, potem se pa to postane resno. Ampak človek bi pričakoval, kot nekaj preraste to zasebno dimenzijo, ko se vključijo ljudje, zdaj je bilo nas je zdaj koliko 100 popisovalcev približno do zdaj, 20 trdo jedro, ne. To niso mehne številke, 7000 spomenikov ni mehne številka. Ne. Pri posameznem spomeniku so opisi olala ali v obliki brošure, ne. To so celi zgodovinski dogodki, vse letnice, biografije, cela galerija fotografij in tako naprej. Zato bi morala biti javna, kakšna javna inštitucija, kot je recimo Ministrstvo za kulturo, svojim registrom kulturne dediščine ali pa recimo Zavod za varstvo kulturne dediščine, zelo zainteresirano. Tam kakšne kooperativnosti pravzaprav ni. Ne. Kaj pa, če greš od odzad, pa enega od njih sprovociraš, da bo član, čist zasebno? Ja, ja, ja. To težko. Ljudje, ki so v službah tega ponavadi, teh področji ponavadi ne mešajo. Zdaj ne rečem, mi smo dobili velike informacije, ne, ampak pospremljene z, kako državljani, ne, pospremljeno z vprašanje, najprej, kaj pa vi to počnete, zato že vse imamo. Ne. Figo imajo, ne. Imajo 2700 obeleži v registru kulturne dediščine, za katere je bilo stališče, kada je to vse, ne, v resnici je zdaj trikrat več, ne, in celo dokumentacije o tem, česar v registru ni, nimamo nekjer druge, ne, ene mesto ne, no, Geopedija zdaj to... Mi imamo podobno izkušnjo z ostanki okupacijskih meja, ne, mislim, da nobeno podnožje od bunkera pa, ki so glavno sveda nemški in italijanski, pa da je dva ali trije, ne. Pa ob teh je še en star jugoslovanski tamle, če je, mislim, da je oni tamle v Naješci. Ne. Torej, nič od tega. Ja, ja. Ni, jaz bi pričakoval vsaj, da potem, ko pošlem inštituciji popravke, recimo ta spomenik ni tam, kjer je zarisan na državnem zemljevidu, kulturne dediščine, ampak je 500 metrov proti jugovzhodu na tej parceli, na teh koordinate, da to upišejo noter, ne? In niti tega ne naredijo. Ko prijavim za Zavodu za varstvo kulturne dediščine, ta spomenik je bil v prejšnjem mesecu ali pa prejšnji teden, je zmanjkal, je bil odstranjen. Prosim za pojasnilo, kaj se dogaja. Dobro, nekateri odgovorijo celo, da so šli tja in da je stanje res tako, kot poročam. Ja. To je pa zapravo vse.
če že je kakšna agilnost strani Zavoda za varstvo kulturne dediščine, in to ni samo moja izkušnja, to je tudi izkušnja marsikaterega drugega popisovalca, je v glavnem bolj postavljanje ovir pri recimo obnovi črk. A si ta pravo barvo vzel, ne smeš kar tako po pomeniku pacati in taki tehnični detajli, ne pa konkretna konstruktivna pomoč pri reševanju spomenikov, pri recimo zasledovanju zlikovcev, ki spomenik poškodujejo, zvezdo spraskajo ali kaj podobnega. Ne. Tako da tukaj bi lahko rekel, da gre za eno, niti ne rivalsko razmerje, ampak ena zavist ali pa slaba vest inštitucij, da skupina slehernikov opravi več dela, kot pa tam nekdo, ki leta in leta dobiva plačo za delo, ki bi ga moral pravzaprav opraviti kot plačo. Pa bi pravzaprav lahko zdaj samo uvozili v svoje baze. Ja, pa ne, jaz sem predlagal, da ne vse to, kar imamo, da samo prekopirajo na državni zemljevid, pa je tam spravljeno. Ne, nimamo sistemskih sil ali sredstv ali karkoli že, skratka, to ni mogoče. Ne. No, v osnovi bi se dalo, skopi pa isto gre vse. To se da vse narediti, to sploh ni noben problem, ampak niti ne moram reči, da je to nazorsko pogojeno, ne, ker to so, če se temu lahko reče, leve vlade, liberalne vlade, so imele popolnoma enak ignorantski odnos do tega. Tako da verjamem, da je to privatno delo, to delo v okviru tako imenovane skupnostne znanosti ali skupnostnega raziskovanja, deležno te institucionalne ignorance prav zato, ker ponuja alternativne pristope, ker ponuja zrcalo ljudem, ki bi morali to delo opraviti, pa ga očitno ne, oziroma ga opravijo slabo. Ne. To je približno podobno kot participativni proračun, ne? Ja, na istem stališču. Ne, do tega nimam negativnega odnosa, kot ne, jaz tudi ne, se oni ga imajo, mi ne. Ja, seveda, ker je to, jaz verjamem, da je na podlagi take dejavnosti, ki ni plačena, ki jo noben ne vaga, noben ne prijavlja, noben ne piše ekspertiz, da je to znak avtentičnega strokovnega interesa in da to bo ostalo, ravno to bo ostalo, ne? Ker ni odvisno od financ, od projektov, od nekoga, ki se je znašel v določenem trenutku, ker večino vse poznamo, kako je z projekti, ko je enkrat timing, ko je projekt pri koncu, ne, se potem to nekam spravi in potem tam obtiči. Ne. Če je sreča, je v taki obliki, da je potem vsaj na papirju kje najedljivo, ne, ampak to, kar je v digitalni obliki, ne, to bo ponavadi počasi izpuhti in klikaš in ne najdeš nič več. Ne. To, kar pa mi počnemo, ne, pa ravno zaradi tega stalnega, permanentnega gažmaja skupini ljudi, slehernikov, ki so z dušo, srcem pri tej stvari obsojene na uspeh. Torej na geopediji lahko vržemo še marsikaj? To, kar delamo na geopediji, je zame tudi izhodišče za to, da potem gremo še na druge platforme, okupiramo potem še Wikipedijo. Dajem recimo študentom, tako za eno izmed domačih nalog v prvem letniku, poišči kulturne spomenike v svojem okolju, odkudar prihajaš. In jasno, da nekaj je cerkvic, znamen, kaj je še kozovcev in kar je podobne ljudske stavbne dediščine, velike pa tudi partizanskih spomenikov. Ne? In potem naslednja naloga, ko to najdejo, ne? Napiši kratko geslo na Wikipediji o zadevi, če tam še ni, ali pa dopolni informacijo. Ne? Tako da se postopoma ta prostor znanja, vednosti širi na tista mesta, ki so bolj pod, ko bi rekel, na očeh, kot je pa recimo ena taka geopedija. Ker geopedija je, dobro, je javno spletišče, kamer lahko kdorkoli nalaga karkoli, če to hoče, ampak je pa v lasti privatne firme, ne, ki se niti ne ukvarja z geolociranjem, kot se je začela, ampak ima zdaj, ne vem, vesoljske posnetke, mislim, da trži. Je ena zelo, ko bi rekel, prodorna firma, ki pa se zaveda svojega javnega poslanstva in enostavno daje, to je zastonkarstvo z njihovega strani, ne? Lahko bi rekli, dajte plačati, ali ne, nič ni treba plačati, mi smo zainteresirani, da ta banka znanja, ta banka vednosti, da je na razpolago ljudem, skupnosti, ki jim pripadamo. Ne? Hvala Bogu, da take firme so, ki so sicer privatne po svojem pravnem statusu, vendar so zelo kulturno ozaveščene. Ne? Na to je stavim. Hvala lepa. Yeah.
Thank you.